taka v razpravo. Če si jo upamo prvo še celo. Situaciji, v kateri se trenutno nahajate. Nekaj se že prej spovedal, vse težave, ki so, ampak vendar ja, človek se včasih sprašuje, ali je vredno. Ne? Ali je vredno brat laži o tebi, ali je vredno, da te spodkopavajo, ali je vredno, da te zmerjajo v nekaterih časopisih, nekaterih novinarjih. Pa dosti krat sem bil v dilemi, ne? A mi je res nekaj treba. Ne? Pa pusti ta prikrita grobišča, pa zakaj ne greš naj poletne počitnice, ali pa se ukvarjaš še bolj intenzivno z glasbo. Potem pa mislim, da je bila ena velika preokretnica, je bila pa res ta huda jama. Takrat pa, ko sem vse tisto prebral, prelistal o tem, kaj so vse nasprotniki odkrivanja hude jame izrekli, mi je bilo pa kristalno jasno, ne, odstopanje mi. Ne. Tu je treba jeti do konca in če se le da napeti vse svoje moči, da Slovenci začnemo razmišljati o tem civilizacijskem dolgu, ki ga imamo do teh mrtvih. Ne glede na to, kaj jih dobiš po hrbtu, ampak vredno je. Mislim, da veliko več pomeni ena toplo trplanje po rami nekje, ko greš mimo kakšne trgovine, ko ti reče nekdo, podpiramo vas, ne, kakor pa 10 nekih zlonamernih novinarjev, ki se skrivajo za kakšnim tiskarskim črnilom ali pa sploh, ki so anonimni. Tako da tukaj glede tega ni dileme. Drugo pa je, koliko imaš sploh možnosti in pa torej možnosti, da tisto, kar narediš, da je efikasno. Ne? V teh letih 2000 pa do 2009 skoraj ni bilo dileme, kajti že namen vsega tega evidentiranja je bil pripraviti gradiva na takšen način, da bo državna uprava, kriminalistična služba, sodniki, preiskovalni sodniki, predvsem pa ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, ki je dolžno ta grobišča skrbeti za njih in urejati, da bo imelo v rokah vsa gradiva, torej opise grobišč, parcelne številke, fotografije, vse dokumentacijo, na podlagi katerega bo lahko resno začela urejati ta dolg, ki ga ima do teh državljanov. Bolečina pa je v tem, če vidiš, da vsa gradiva, ki so jih bila pripravljena, državo sploh potem več ne zanimajo. Zato je ta bolečina, ko recimo veš, da ne boš, da ne moreš več evidentirati grobišč, da tudi če jih evidentiraš, to ni v sistemu državne uprave, je ta bolečina toliko večja, da je delo, ne bom rekel, ni zastojn, ampak je, bom rekel, veliko bolj upočasneno. Ampak, vseeno, kot je rekel kolega Dežman, bili so v teh zadnjih letih res narejeni tako veliki premiki, da smo upali, da bodo zadeve šle z neko normalno hitrostjo tudi tako naprej. Ampak trenutno je zdaj neko obdobje, ko smo, kot je rekel z besedami, v defenzivi, ampak nikoli več ne moremo priti na tisto stanje, kakršno smo bili pred nekaj leti. Zdaj se za ta grobišča ve, zdaj so ta grobišča označena, za vsako se ve lastnika, za vsako se ve, torej vsi podatki, seveda je še na desetine grobišč, za katere vemo, pa jih je treba na takšen način tudi označiti. Ampak nikoli več ne bo prišlo do te situacije, kot je bila 60 let, da so ta grobišča bila zakrita. Je samo obdobje, ko jih ne moramo urejati, ampak prišlo bo tudi obdobje, ko bomo ta civilizacijski dolg nadomestili. Meni je samo žal, da seveda ta leta prehitro teče za določeno skupino ljudi, ki jim bi to bilo v teku, na žalost. Zdaj, seveda, dr. Terenč je zadevo nekoliko razširil,
Res je to enormno delo, kljub temu, da bodo res, da bo res vsaj del te generacije, ki je najbolj pričakovala to osvoboditev in spravo s svojimi žrtvami, verjetno šla tudi v pozabo, ne bo mogla tega očakati, vendar pa je bilo s tem delom evidentiranja grobišča in natančno ugotovitvijo lokacij, vendar le rešeno pravzaprav vse, kar je za zgodovino potrebno. Te zadeve so iztrgane pozabi in verjetno tudi vse to delo je strašno obremenjevalo tiste, ki so, kot smo rekli prej, živo zainteresirani za to, da ne bi prišle zadeve na dan. Je pa prej kolega Bežman omenil Pavla Jamnika in njegovo raziskavo okrog Mitje Ribiščiča. To je zanimiva anekdota, ki je resnična, pa ki je potrebno, mislim, tukaj tudi povedati. Pavlo Jamnik, seveda, kot zauzet kriminalist in dokler je imel možnost dela na tem področju, je delal zelo zauzeto. In se spomnim, ko mi je nekoč nakazal, pozneje tudi pač povedal, da je najbolj izredno pomemben dokument, šlo je za mapo zapornikov, nekaj podobnega. Ne? In ta, tej mapi je bilo pod posebno vrstico zapisano glasom mape majorja Mitje. Ne? No in to je seveda kronski dokaz, bomo rekli za upletenost ali še za kaj drugega takratnega majorja Otne, ali takrat je bilo verjetno že kaj več, Mitje Ribičiča, ker namreč tisti ljudje, ki so bili tam označeni, so potem zelo tragični pokojišče na Bizini. To tukaj je stvar, še vse v redu, spravi kriminalist dela na terenu, dobi dokumente, stvar raziskuje in seveda, recimo zauzetno Milar, ki je področje spremljal te poroča. Kaj se je zgodilo? Proti meni je bila sprožena, proti ne vem komu, kriminalistična preiskava in se je zaslišan dvakrat, tudi na prostorih Slavije, se še zdaj se spomnim, sem protestiral, ker je kriminalist sedel oziroma za njim je bil zemljevit Jugoslavije, se pa se vendarle res ni spremenilo v 20 letih. Hočem reči, kam, ki je ta represivni organ, ki bi moral raziskovati povojne zločine in biti suport kolegu Jamniku, je pravzaprav poskušal onemogočiti, prestrašiti do novinarja, ki je to zadevo takrat pomagal spraviti javnost, kar je delo novinarja in verjetno tudi, vsaj mislim, da upam, podpred Pavleta Jamnika, da ga ne bi poskušali utišati, ker takrat so napenjali vse sile, da on ne bi spregovoril. In sem morala prav pohiteti, da je dobil nekako besedo, da je prišel tudi bliski dnev. No to je pač ta način, s katerim se je potem neko podzemlje, Pavle se mogoče s tem ne bo strenil, ampak neko zaledje, neko podzemlje te institucije na ta istem kraju, kjer je na nekoč sedež Udbe, poskušalo stvar onemogočiti in zgodbo zaplesti. To se mi je zdelo do leta 2005, preto. To pove vse, kakšna je zauzetost državnih organov, ki so najbolj pristojni za to, da bi to zadevo dejansko obelodanili. Samo še ena beseda. Jaz mislim, da je ključno za raziskavo oziroma za končno rešitev tega vprašanja grobišč, je vendarle ugotavljanje krivce za to. Mislim, da če bi se tukaj ugotovilo vrhke odgovornosti najde vsaj enega krivca, bi se potem vse ostalo tudi na vzdolj oduščilo in bi te maske dokončno padle in prišlo bi tudi do teh spravnih dejanj, ki so nujne. Dokler pa klika, ki je za to odgovorna, drži še toliko skupaj ne, in se te stvari ne povedo in ne dokažejo, do takrat bo, kot je preroško rekel tudi dr. Jože Pučnik v dokumentarcu Zločin, ki ne zastara, ne, do takrat bo pa ta, kako je takrat rekel, oblast nekako storila vse, da ti zločinci nikoli ne bi prišli pred roko pravice. In če se ne motim, s tem primerom, kljub temu, da so bili dokazi zbrani, zelo težki dokazi, preiskovalni sodnik ni izvedel zaslišanj. Priče so bile pa stare, nekatere čez 90 let in je bilo nam jasno, kaj je s tem stvoril. Jaz bi samo, da ne bi zdaj tole izpalo kot kakšno prav jamranje. Veste, zavedati se je treba tale upitje v nebo, mislim, da je pa treba vedeti nekaj. Iz Slovenije te žrtve dejansko upijejo v nebo v tem smislu, da se jih sliši po celem svetu že. Te rezultati vsako leto, se pravi, eno konfin je obrnil medijski prostor v Sloveniji. Po konfinu ni več žurnalista, ki bi vedel, da se sondira in ne bi poročal. To je postal standard, da se o tem poroča kot o zločinu. Konfin. Tezno, Mitja lahko pove, ko je bil drug dan sam na sondiranju,
je preprosto so ga novinari pojedli. Ne novinari iz Slovenije, ampak že iz sveta. Za Mostec so mene zdaj v dveh dneh klicali štirje tuji novinari, Karel Peter Švarc iz Frankfurter Allgemeine, ena gospa iz Cajta, ki dela štiristransko prilogo, in Radio Free Europe, pa še najavila se je ena angliška. Potem dogaja se Slovenija je svetilnik za Balkan. Ko je kolega Ferenc bil zanj temu predavanju v Zagrebu, je par sto ljudi je dobo stoječe ovacije. Ko so prišli Črnogorci sem, so se nam vsem zahvalili, kaj smo mi naredili za njih. Ko sta bila zdaj v Srbiji, sta bila deležna neprijaznega sprejema. Zdaj, ko sta prišla podočuvati srbsko komisijo, sta bila tista, ki sta nosila luč v Srbijo. To se pravi, ti so stvari, ki tale prostor se tudi z odkrivanjem teh žrtev odpira. A smem, da to ustaviti? Samo Škofa Bogoviča bi še omenil, ki je na Hrvaškem, kjer je pa položaj ravno tako zarukan, kot je bil pri nas pred leti, a nekaj treba je vedeti, da oni imajo še eno vojno, je Škof Bogovič v Udbini postal cerko hrvaških mučenikov, kjer upa, da bo lahko kakšne Hrvate v tukaj tam pokopal. Se pravi, te žrtve z svojim upitjem v nebo odpirajo tudi nam na zemlji nekaj prostora. Gospod Jamnik, po vsem tem, koliko recimo sem tudi jaz prebral zdaj pripravljeno točnega večera, bi nekako lahko zaključili, da gospod Ferenc na vendarle vse to krat zadoščenja, da je njegovo delo rezultiralo v 600 in še več evidentiranih dobiščih. Gospod Dežman ima tudi lahko tako zadoščenje kot šef komisije, da je v tem obdobju se nekaj premaknilo. Gospod Možina je nadil vse nekaj dokumentarcev, ki se ga kot novinarja potešili v tej želji. Vi ste pa pravzaprav nekdo, ki se ukvarja z najbolj sizifovim delom. Amate sploh takšne upanje, glede na to, da ste tudi v svojem prispevku v tej knjigi napisali, da so beograjski arhivi trdo zaprti, imate sploh kakšno upanje, da boste naredil kje preboj v tej smeri, kar je že gospod Možina nakazal? Ja, najprej bom govoril z zelo kratkim odgovorom, potem ga bom pa pojasnil. Sprašujete me, če ima kakšno upanje, da bo kdaj moje, se pravi, naše policijsko delo obrodilo sadove in da bomo uspeli pripeljati pred sodišče nekoga, ki je odgovoren za te poboje. Moj odgovor je, da mislim, da ga ne bomo. In sicer je razlogov več. Tukaj bi rad na začetku takoj nekoliko popravil kolega Možino, ko je pri pripovedovanju te štorije okoli kazenske ovadbe mogoče izmenilo, kot da se v policiji ne želi preiskovati povojnih pobojev. Jaz lahko zatrdim, da vsaj v tem zadnjem obdobju 8 let, kar te preiskave vodim tudi sam, naredimo vse, da bi prišli do kakršnega koli dokaza oziroma dobili kakršnikoli podatek o še živeči osebi, zopr katero bi lahko sprožili postopke zaradi sodelovanja pri zločinu. Vendar je teh razlogov, zakaj od tega ne pride več. Začel bom z zadnjimi vzroki. Spravi, tudi če dobimo dokaze, do zdaj smo v Sloveniji podali dve kazenske ovadbe zopet znane osebe. To je Božo Vilka objavljeno. V obeh primerih so se postopki ustavili pri preiskovalnem sodniku. V prvem primeru preiskovalni sodnik ni odredil preiskave, v drugem primeru pa se je po preiskovalnih dejanjih zadeva ostavila, ker bi bilo dovolj zbranih dokazov. Hočem vam povedati, da tudi v primeru, ko smo našli človeka, ki je povedal nekaj policiji, se je ta človek kasneje premislil in tega ni več povedal na sodišču. Zato je moj odgovor, da mislim, da ne bomo prišli do sodnega postopka,